ena izmed najbolj norih živali vseh časov. 2 za 1. Glej tega malega tipa, zgleda kot vesoljec. Kaj? Vso noč? Daj no, prosim, vso noč. Daj, to sem 2-1, ne? Pravkar smo pristali na tem norem tropskem otoku, fantje, in naslednjih nekaj dni bomo lovili svojo hrano in raziskovali nekaj norih otokov. Načrt napada je, da ujamemo karkoli najdemo in uporabimo ostanke, da privabimo pošast. Nimam pojma, s kakšnimi živalmi bomo prišli v stik, ampak to bo ena nora avantura in komaj čakam, da vas vzamem s sabo. Gremo! Woo! Nekaj večjega živi v teh vodah tukaj, malo naprej, v tisto smer. In mislim, da bomo do konca izziva to morda ujeli, fantje, v naslednjih nekaj dneh. Uporabljali bomo samo našo snemalno opremo, mačeto in tudi znameniti Quick Revive. Veste, to bom vzel samo, če bom v tem izzivu res na dnu. Upam, da bomo zdaj, ko gremo na pravega zverinskega, uporabljali to orožje za današnji lov. Veliko, staro, podvodno puško. Gremo na velike živali, ki mi bodo danes zagotovile hrano in upam, da bomo z ostanki v naslednjih dneh lahko privabili kakšno pošast. Torej, pospravimo se skupaj, začnimo raziskovati ta otok, poglejmo, če je kaj naplavljenega, nato pa bomo skočili na čoln in začeli raziskovati. To bo res nor izziv v naslednjih dneh in upam, da ne bom lačen in da bomo ujeli pravo pošast. Glavni namen današnjega dne, fantje, je nekakšen izziv prehranjevalne verige. Rad bi videl, če lahko dobimo prvo vrsto morske hrane, ki nam bo zagotovila hrano, in potem upam, da bomo lahko nadaljevali. Da lahko uporabimo te ostanke ali dele, ki jih ne potrebujemo, za ulov še več rib. Fantje, poglejte to. To je v resnici sled neke živali. Pravzaprav pride po noči sem gor cela množica morskih kač in tisto, kar naredijo, je, da odlagajo jajca vzdolž teh plaž. Držimo pesti, da ne naletimo na katero od teh stvari. So zelo smrtonosne, ampak ponavadi so kar prijazne do mene. Prepoznajo, da sem pravi Avstralec in si mislijo, ne, s tem tipom se nočem zapletati. Tukaj je toliko naplavljenega lesa in drugih stvari, to je noro. Na tem otoku zagotovo ne bo primanjkovalo drv, to je sigurno. Poglejte tole tukaj, vidite? To je v resnici ževje gnezdo, torej spodaj bodo vsa ževja jajca. Te živali točno vedo, kje so se rodile in se vrnejo na isto mesto. Poskrbeli bomo, da se bomo temu izognili, spoštovali naravo in nadaljevali ob obali. Poglejte tole tukaj, fantje, to so v resnici neka ptičja jajca. Wow, nimam pojma, so ptice ta jajca zapustile ali kaj se trenutno dogaja. To bomo pustili pri miru, nadaljevali bomo z raziskovanjem, ne bomo jih vzeli, čeprav bi bila slanina in jajca jutri zjutraj res odlična. O moj bog, poglejte tole tukaj, fantje, to je res noro, človek. Kaj za vraga, poglejte to glavo na tej stvari. Tole res smrdi, mislim, da bom bruhal. Zadržal bom dih in vam pokazal to stvar. Povsod so črvi, to je ogromen napihovalc. To mora biti ena izmed najbolj norih živali sploh. Ta stvar tukaj, fantje, ima toksine, ki so shranjeni v njenem telesu, ima dovolj strupa, da ubije 30 odraslih ljudi. In recimo samo, da ta stvar grozno smrdi. Poglejte njen obraz, tiste zobe, človek. To je res noro. Poželi so ga črvi, rakovice, samotari in vse, kar je na tem otoku. In smrdi. To bomo pustili tukaj. Gremo naprej raziskovati. Pejmo. Končno lahko spet diham. Tisto je tako grozno smrdelo. Ampak to je res zanimiva najdba na otoku. Ne vem zakaj, ampak vedno najdem človeški urin v steklenici. Pa še toplo je. Prav, tega res ne moremo imeti. Poglejte to pokopališče tukaj. Cel kup stvari. Poglejte to, človek. To je noro, kaj? To je popolnoma noro. Vidite to, fantje? To je kot palca, ampak ima na zadnji strani veliko kovine. Mislim pa, da bi to dejansko lahko uporabili. Verjetno naslednjih nekaj dni. Iz tega lahko naredimo neko vrsto orožja. To nam bo prav prišlo. V redu, gremo naprej. Pravkar sem nekaj opazil tukaj spodaj. Poglej to, poglej ta klun na tej stvari.
Ta je bil prava zver. Ta stvar je lovila po vseh otokih tukaj okoli. Upajmo, da ne končamo kot ta tip. Moramo poimenovati to mrtvo ptico. Kako ga bomo imenovali? Sporočite mi v komentarjih. Ni več živ, ampak ga še vedno lahko poimenujemo. Prav, postavili ga bomo sem. Gremo naprej. Počivaj v raju, brat. Ne, to je res noro. To je največja sipa, kar se nikdaj najde v življenju. To je njihova hrbtenica. Poglej to. Velika je kot moja glava, brat. To je noro. Kako so jizidži na njej? Kaj? Se šališ? Lahko? Ni veliko za mano, fantje. Mislim, da se obrnemo in začnemo vračati nazaj ob obali. Našli smo nekaj res cool stvari, vključno s tisto sulico, ki jo bomo verjetno lahko uporabili jutri, in cel kup mrtvih živali, fantje. Pravzaprav sem zelo navdušen nad tem izzivom, ker želim videti, a lahko ujamem kakšne res drugačne živali. V naslednjih dneh želim loviti stvari, ki jih običajno ne bi. Ampak najprej bomo pripravili en nor obrok. Upam, da malo kasneje, če bomo našli hrano. To je načrt napada. Tukaj imamo veliko staro topovsko cev. Začeli bomo raziskovati z lokalnim čolnom, držimo pesti, da kaj ujamemo, in to bo naša hrana za danes. In potem bomo uporabili ostanke tega, da bomo v naslednjih nekaj dneh, upajmo, privabili kakšne pošasti. Ampak ne prehitevajmo, danes moramo ujeti nekaj za jest. Wow, to je nora pustolovščina. Vidite, otok za menoj, ravno smo prispeli. Ključno je, da dobimo hrano. Če danes ne ujamemo hrane, fantje, bo vse uničeno. Pojdimo v vodo s harpuno, da vidimo, kaj lahko najdemo. Gremo! Poglejte to, fantje, kakšna lekcija, kakšna pištola, stari, pejte stran,
To je ena najbolj noro stvari v mojem življenju. Fantje, pravkar ste to videli. 2 za 1. Stranska škoda, stari. V redu, spravimo jih v čoln, imamo neki rib, ampak to še ni vse. Te bomo očistili, jih pojedeli in upam, da jih uporabe za lov na pošasti v naslednjih dneh. To, tukaj je cesar. Poglej, kako nora ima usta. Znotraj je svetlo rdeča. Imajo debele luske na zunanji strani in te izjemno ostre plavuti tukaj. In te dejansko lovijo v pesku. Njihova usta so precej dolga. Kar naredijo je, da se hranijo tako, da grejo navzdol v pesek. Pobirajo rake, kozice in podobne stvari. In potem smo dobili najbolj noro naključno potezo doslej. Ste videli to? Imeli smo te trevalje, ki so prišle in čakal sem, da pridejo točno na ta položaj tukaj. Počasnili so in bum, 2 smo jeli z enim strelom. Popolnoma noro. To so zlatopegasti trevali, popolnoma čudoviti, za sašimi in pečeni nad ognjem. To bo neverjetno. Torej, očistili bomo enega od trevaljev, na tem otoku bomo imeli tudi cesarja, trevalja pa bomo prihranili za malo kasneje. Presenetili bomo kapitana. In dali mu ga bomo, ko bomo kasneje izstopili iz čolna. Odnesimo našo ribo gor, gremo! Pojdimo v grmovje, naberimo nekaj dračja. Poglej tole. Popolno. Ne, pravkar smo zgubili tisto dračje, ste videli to? Samo odpihnilo ga je. Prekleto. V redu, morali bomo nabrati več. Pravkar smo naredili najboljši kurišče, zdaj ga bomo zakurali in dali gor to drobno drva. Potem bomo naredili tako, da bomo te ribe filetirali, odrezali kos mesa, nato pa bomo uporabili njihovo okostje, da bomo v naslednjih nekaj dneh upali privabiti kakšne pošasti. V redu, pržgimo to stvar, o moj bog. Ne traja dolgo, da se to zažene. Prav, tako, izvoli. Tam sedi velika, stara, ognjena riba. Zato živimo. Ampak tukaj imamo našo čudovito ribo. Dobesedno se blešči. Ostanke te ribe bomo uporabili, da bomo v naslednjih nekaj dneh ujeli pošast. Torej bomo to ribo zdaj filetirali. Že nekaj časa tega nisem počel. Pokazal vam bom, kako rad filetiramo ribe.
Seveda ima vsak svojo tehniko, ampak zame je to najboljši način. Najprej bom samo začrtal ribo. Začel bom tukaj pod plavutjo, šel bom okoli in gor proti glavi in potem bom tam ustavil. Nato bom šel dol proti repu. Ti trevaliji imajo srpaste plavuti, zato bom šel tukaj in potem bom od zgoraj samo začrtal. Ne grem globoko, samo ustavljam nož. Medtem ko to počnem, režem stran od ribe. Meso na tej ribi se dobesedno še vedno premika. Začel bom pri repu in potem bom nadaljeval vse proti glavi. Naredite zadnji rez in moralo bi se samo olupiti, tako kot to. Dobili smo popoln file te trevale. Poglejte to. Na tej kosti praktično ni več mesa. To meso bomo pojedli danes večer, to okostje pa bomo uporabili jutri, da bomo, upajmo, privabili kakšnega velikana. Naredili bomo še drugo stran te ribe in potem bomo pripravljeni. To tam je tisti čudoviti file cesarja. Imamo kup filetov, ki bodo noro dobri za večerjo. Gremo speč naše fileje. Sem popolnoma lačen. Prav, zdaj bom nabral nekaj zelenega lesa, ki ga lahko uporabimo za kuhanje. Pravkar sem vzel ti dve koralni veji. Postavil jo bom skupaj z vsem zelenim lesom, ki smo ga pravkar nabrali. Ta les ne bo zgorel, tako da bo vse v redu. In to bomo dali kar čez. Te bojo ostale kar tam na ognju, popolno, počasi se bodo pekle. Poglej, kako dobro to zgleda zdaj. Imamo dve ribi na žaru. No, danes ste videli, bila je res nora potapljašča izkušnja tam zunaj. Videli smo nekaj res zanimivih vrst na grebenu. Imeli smo srečo, da sta prišla tista dva trevalija in da smo dobili tisti dodatni strel. Mislim, da je to verjetno eden najboljših posnetkov, kar sem jih kdaj naredil v življenju, fantje. Res noro. Ampak jutri, fantje, bomo lovili pošasti. Tukaj imamo naše ribje ostanke in komaj čakam, da vam pokažem, kaj bomo naredili z njimi. Zato ostanite z nami. Zdi se, da je skoraj pripravljena. Dajmo jo odstraniti. O, bog. Postrezijo kar tukaj. Poglej, kako neverjetno zgleda naše meso tukaj. Pečeno je bilo na žaru nad našim ognjem. Poskusili jo bomo in videli, katera je boljšega okusa. Ta tukaj je cesar. Poskusimo tole. Meso se dobesedno razpada. Tako, dobro. Poskusimo jo. Cesar. Dobro je. Dal bom oceno 9 od 10. Je res neverjetno. Meso se kar razpada. Je res, res dober. In mislim, da ker ta vrsta ni bila tako velika, je zato tako sočna. Poskusimo še trevalija. Meso pri tej ribi izgleda precej bolj čvrsto. Poskusimo. Ta goldspot trevali je res 10 od 10, prijatelj. Uspel nama je. Tole bom pojedel kot za šalo. To je neverjetno za prvi dan. Tamle je kapitan, ki je pravkar jedel neke ribe, ki sva jo danes ujela. In dal mu bom velikega trevalija, ki sva ga ujela v akciji 2 za 1. Ta je zate. Hvala. Ta je zate, brat. Hvala. Ja. Ja. Hvala ti, moj brat. To je dobesedno bistvo vsega, fantje. Deliti z drugimi na otokih in poskrbeti, da je njegova družina sita, tako kot mi. Jutri se vidimo, skodaj zjutraj, ko bomo šli za pošastjo z ostanki. Gremo! Pravkar smo pristali v enem izmed najbolj norih mangrovskih gozdov, fantje, in prav pred menoj so vse stvari, ki smo izbrali včeraj na naši iskalni misiji. Tukaj imamo ta kos palce z malo kovine na koncu, imamo tudi neki vrvi, ki smo jo najdeli na plaži, in seveda našo ribo, ki smo jo pojedali včeraj. Zdaj je načrt napada takšen, da imamo trenutno velik plimni val.
Ribe želimo položiti v te mangrove, da vidimo, ali lahko privabimo kakšne večje živali, potem pa, kot veste, bomo uporabili to palico in poskusili kaj najti, medtem ko čakamo, da pridejo velike zveri. Poglej to je res noro, stari. Tukaj imamo res dober mangrovski sistem. Poglej to. Vidite to? Tam je majhen mladi blatni rak. To je noro, ravno kar je šel sem dol. V redu, to je verjetno dober znak. Mislim, da bi morali eno od naših pasti postaviti tukaj. To zgleda kot noro drevo. Vse živali iz okolice bodo prišle sem noter. Nočemo, da bi nam ribe odplavale s plimo. Torej, kar želim narediti je, da ga preprosto zavežem s tem kosom vrvi, ki ga imamo. In postavil ga bom sem. Prav na dnu tega koreninskega sistema mangrove. Zdaj, če bo prišla vsaj ena rakovica, tega ne bo mogla raztrgati. Upajmo, da bo začela jesti tukaj in jo bomo lahko ujeli. Gremo naprej. To bomo položili sem. Tam zunaj so velike ciplje, fantje. Morda bomo lahko celo kakšnega ulovili s sulico. Dal ga bom naravnost na eno od teh vej. Lahko vidite tam, to bo viselo v vodi. Zdi se, da je okoli te velike veje nekaj lukenj od rakov. Držimo pesti, da bomo od tam dobili pošast. Začeli bomo hoditi peš. Vzel bomo svojo palico iz nahrbtnika in pogledali, kaj lahko najdemo. Mogoče bomo lahko ujeli kakšno žival. Ojoj, fantje! Pod temi drevesi so dejansko velike ribe. Težava je, da nimam sulice. Če bi imel sulico, lahko bi jo preprosto vrgel naravnost vanje. Bum! Kar bom naredil je, da bom šel do obale in nabrusil eno stran te palice. Vidim kar nekaj živali, ampak mislim, da moramo biti pripravljeni, če naletimo na kaj dobrega. V redu. To je res dober človek, ja, to je res ostro. Trenutno je peklensko vroče, potrebujemo vsako pomoč, ki jo lahko dobimo. To tukaj, hitra oživitev. Veste, ko to vzamem, bom ponovno rojen. In upam, da bomo lahko uporabili to orožje, ki smo ga našli v načinu iskanja, da privabimo nekaj pošasti. Potrebujem vsako najmanjšo kapljico energije, ki jo lahko dobim v tem trenutku. Juhu! Rečem, da ni ničesar, kar mi ne bi bilo všeč. Gremo, hitro oživljanje. Pravi mi, da sem lovec. Tukaj je kup ploščatih rib. Morda jih bom lahko ujel. Ravno izven dosega. Prekletstvo. Drži. Zgrešil sem. Denarnica, gospod. Prav, gremo naprej, fantje. Tukaj se dejansko ocean izliva noter in vse to je polno morskih alg. Tukaj bi moralo biti nekaj živali, ki se hranijo. Vidite lahko, da plima zelo hitro odteka. Pravkar sem opazil nekaj res kul. To je vrsta somiča, fantje. In kar počnejo je, da se preprosto združijo skupaj in potem pridejo skozi ter se hranijo in podobno. Ampak so tako tesno skupaj. Tukaj v plitvini je velika jata teh rib. Pravzaprav se skrivajo pod tem drevesom tukaj. Gremo, ste pripravljeni? Tam so. Poglejte tole tukaj, fantje. Imamo noro žival. Videti je kot velika kača. Bom jo prijel. To se pa res ne zdi prav. Poglej to, tisto. Je nekako lepljivo, ni prijeten občutek. Ne vem, če bi se tega sploh smel dotikati. Ko se ga dotaknem, fantje, je občutek skoraj tako, da bi imel lepilo na površini. Tako čudno. Je kot piton. Premika se v mojih rokah in je tako lepljiv. O moj bog, fantje, poglejte njegov obraz. Dobesedno ima lovke. Videti je kot vesoljec. Kaj? Ne, prihaja proti meni. Ne. Poglejte, kako čudna je ta stvar. Poglejte, kako prihaja ven. Pripravljeni? To je tako čudno. Prav, pustili ga bomo. Vesoljci obstajajo. To je noro. Ni šans, da bi jedel to stvar. Gremo naprej. Poglejmo, kaj še lahko najdemo. Tukaj v teh mangrovah je nekaj hlastačev. Tako težko jih je ujeti.
Samo vijugajo skozi te mangrove. Poglej, tole tukaj. Velika turpidna terpentina. To je imelo polža v sebi. To bi lahko pojedli. Veš, kdo se hrani s temi? Raki. To je dober znak. Cela skupina rakov samotarjev. Poglej tega malega. O, moj bog. To je noro. Ljudje, kako naj poimenujemo tega malega? Sporočite mi v komentarjih. Juhu! Kakšna mala zverinica. Našega malega prijatelja bomo izpustili. Poglejte ga. Prav. V redu, fantje, poglejte tole. Tukaj imamo raka. Poglejte tole. Sploh ne bo vedel, da sem tam. Poglejte, če ga ne dotaknem, sploh ne bo opazil, da sem tam. Sedi točno spodaj. Najboljše pri tem je, da je na koncu kovina, fantje, tako da ga lahko dejansko uporabite in ga samo rahlo dregnete. In potem vam bom pokazal, kako bo ta stvar prišla ven. O, moj bog, prijatelj. Tam je. Poglej ga! To je noro, človek. Poglej barve na tem raku. Poskusiva ga posneti ali ga spraviti ven. Poglej to! Prav, dejno. Dejno, pejdi, tukaj je. Poglej tega malega tukaj. Wow, poglej, kako lep je ta mali rak. To je mali samec, vidiš, da je popolnoma razprt, tole tukaj. To je res dober znak. To je tisto, kar iščemo. Samo enega, mogoče 40-krat večjega od tega tukaj. Spustili ga bomo nazaj. Vrz ga naravnost nazaj sem dol. Iskali bomo naprej, upajmo, da najdemo večjega. Gremo. Tukaj imamo ogromno rakovo luknjo. Zdi se, da luknja vodi nazaj v to smer. Poglejmo, samo roko damo noter. Pravzaprav je precej plitvo. To je zadnji del luknje, prav tam. Ne. V redu, tukaj ni ničesar. To je bilo pravzaprav precej plitvo. Je pa dober znak, da so tukaj okoli luknje. Mislim, da gremo naprej. Pravkar sem opazil prekletega raka. Poglej tukaj noter. Sploh ne vem, če bomo tega tipa lahko spravili ven. Vsem bomo poskusili, šel bom noter z golimi rokami. Upam, da me ne bo ujel. Fantje, zagozdu se je čist tukaj ob rob. Moram priti tja noter in ga potegniti ven. Verjetno me poskuša tukaj ujeti. Ja, imam ga. O! Ja, imam ga. V redu, imam ga. V redu. Poglej tja! Oh, dobili smo ga ven. Čudovit mali rak, samec. Wow, sape mi že zmanjkuje. Za tega tipa smo se morali potruditi. Ampak to še vedno ni pošast, ki jo iščemo. Potrebujemo nekaj večjega od tega. Ta tip je verjetno še najstnik. Ima še nekaj let, preden bo postal veliki šef, ki tukaj vlada. Tako da, čeprav smo verjetno porabili dobro uro, da smo to stvar spravili ven, ga bomo vseeno izpustili, postavili ga bomo nazaj tja, kjer se je skrival, tam je bil na dobrem mestu. Za tega raka sem se moral kar potruditi. Poglej to. Ali pa močno krvavi. Urezal sem se na ostrige, ko sem ga poskušal izvleči. Poglej za menoj. Voda se je precej odtekla, odkar so šla prej na lov. Čas je, da začneva hoditi, preveriva vabe, drživa pesti. Prišel je velik pes, da preveri. Pojdiva. Prekleto. Obplim je popolnoma pod vodo. Drži se. Tukaj ni ničesar. Preiskal bom območje, za vsak slučaj, če so se raki morda skrili ob oseki. Vidite, tukaj bi se skrival pod vsemi temi vejami. Ne, vaba številka 1 ni uspela. Moj bog. To ni dober znak, samo nadaljuj. Moram preveriti še drugo. Gremo, fantje. Hej! Ne zgleda, da bi bilo tukaj kaj dost. Poglejte to. Tukaj manjka kos ribe. Samo preveril bom naokoli, za vsak slučaj, fantje.
Poglejte to. Vidite to, fantje? Pravkar smo enega privabili, fantje, moral je jesti ravno tukaj. In potem se je kar tukaj skril. Ja, poglejte to. Odtrgal je košček ribe. Moral se je z njo hraniti. Mislim, da bomo lahko uporabili našo sulico na tem tipu. Ta je vsekakor za obdržati. Spustil jo je. Ravno tam se je razširil. Ja, ve, da sem tukaj. Vzel bom tisto sulico. Dal jo bom naravnost skozen. Pripravljen? 3, 2, 1. Ne. Ne. Ja, imamo ga. Poglej to, človek. O moj bog, fantje, to je resnično pošastni rak. Dobili smo pravo zver iz mangrovskega sistema. Poglejte to, s sulico sem ga prebil naravno skozi. Res je uspelo, človek. Privabili smo ga z vabo in to bo naša hrana, dragi. Juhu! Ta strel s sulico ga je takoj ubil, fantje! Ampak poglejte tisto kleščo. Poglejte jo v primerjavi z mojo roko. Njihov centralni živčni sistem poteka naravnost skozi telo, fantje. Takoj, ko smo ga prebodli s sulico, ni čutil nobene bolečine. Tak se to naredi. Kot bi ugasnil luč, draga. Uhu! To bo hrana. Gremo. Da ga bomo. Sem prekleto. Rak na drevesu. Stavim, da tega še niste videli. Na tej plaži bomo naredili kurišče. Gremo. Pod spode bomo dali veliko listja, samo na tlačju ga bom noter. Imamo ogromen kup palic. Zdaj bomo to prižgali. Ja? Juhu! Poskrbel bom, da bo to ostalo založeno z gorivom. O moj bog, zato smo res trdo delali. 100%. Ampak fantje, ta video je bil nor. To resnično pokaže, kaj se lahko zgodi, ko imaš malo zagona na svoji strani. Prvi dan ste videli, da smo ujeli neki rib, kar nam je dal malo goriva. In od tam smo lahko uporabili vsak del tiste ribe, da smo lahko nadaljevali in si skozi ta izziv zagotavljali vedno več hrane. Imeli smo tudi srečo, da smo ujeli tistega ogromnega raka. Zdaj bomo začeli kuhati na tem ognju. Resnično vas imam rad, fantje. In če še niste naročeni, se naročite. Poskrbite, da pritisnete gumb za naročnino. Res rad ustvarjam te videoposnetke za vas. In trenutno se kar kuham. Zdaj bomo vzeli našega raka. Poglejte to zverino tukaj. V redu, dal ga bomo na ogenj. Gremo. To je res tako divje, kot je lahko. Poglejte to. Rak je na žaru. Stvar se še vedno premika. To so njegovi živci. Popolnoma je mrtev. Ne morem verjeti. Dan smo imeli malo sreče. Videli ste, da smo nadali nekaj mejšnih, a tistega velikega velikana nismo nadali. To je prvič, fantje, da sem uporabil to metodo, kjer sem dejansko ujel ribo, jo privezal na drevo, počakal, da nastopi oseka in potem pogledal, če je rak. In dejansko je uspel človek. Uspelo nam je. Vsi pojdite in napišite komentar. Komentarji so vroči. Rad vas imam, fantje. Obrnili ga bomo, fantje. In potem bi moral biti skoraj gotov. Poglejte, kako nora je ta kulisa. Imamo palme, sonce zahaja na obzorju, ogromen blatni rak na žaru. Iskreno, zaradi tega to počnemo, dragi. Poglej ga, kako se peče tam. Moj bog, zdaj ga bom snel. Poglej to! Imeli smo enega najbolj norih dni, kar ste jih videli. Zadnjih nekaj dni smo bili v načinu iskanja hrane. Končno smo ujeli tega ogromnega velikana. Poglejte to stvar tukaj. Komaj čakam, da razrežem to sredico. Odstranili jo bomo. Poglej, koliko mesa prihaja ven iz tega. Se hecaš. Gremo na glavni del. Poglej tole noro liziko, človek. Tako je sočno. Poglej vse te sokove. To je tista lizika, ki jo hočemo. Dajmo jo pojesti. O moj bog, tako zelo je sočno. To mora biti eden najboljših kosov morske hrane. Dimljeno, okusno. O moj bog. Poglej to, to je resnično najboljša lizika vseh časov. Tako zelo vas imam rad. Vidimo se v naslednji divji epizodi.
Več video je tukaj, se vidimo. Šihu!